Lep pozdrav. Z mano je danes Božana, lastnica prvega mobilnega pasnega salona v Sloveniji, ki je aktiven od leta 2014 na Koroškem in v Savinjski. Pa se frizerka, lastnica tudi tistega pravega pasnega salona v Velenju. Dobrodošla in hvala, ki si danes z mano. Hvala za povabilo, Nastja. Pa bom začela kar z vprašanjem, zakaj si se odločila za poklic pasne frizerke? To je bilo v bistvu kar malo. Bom rekla, na vrat, na nos. Na izmenjavi sem bila v Italiji, okay. Študijska izmenjava. In sem v bistvu prekinila tisto izmenjavo, ni mi bilo všeč in sem prišla domov in sem povedala, da zdaj bom pa začela vse strižiti. In tako sem v bistvu ta ideja rodila. Praktično pa tudi posledično se je počasi začela razvijati ta ideja z mobilnim salonom. Okay. Kot pa spoh ta ideja za mobilni salon? Ja, to je bilo pa tako, da na začetku, ko sem vse usmerila v to, da se izobražujem na tem področju, sem si pa tudi doma naredila en tak kotiček za strižiti, okay. Da sem lahko prvo svojega pesa strigla, potem sosedove, potem prijateljove, pač kjer ja, si je upo riskirati. Ja, pa je bilo pa že tak, da je že kjer drug rekel, če bi lahko, ne vem, iz drugega kraja, se mi pa ni več dalo doma čistiti, tako bom rekla. Ja, ja. Pa nisem tudi želela imeti te gužve doma v lastnem domu, okay. In sem pač vzela stvari in sem šla na dom strižiti. V avto sem si napakirala stvari in sem šla. V bistvu je pa cel čas ta ideja rasla, ker je moja sestra mi pač omenila že tedi, ko sem rekla, da bom strigla pse. Je ona začela s to idejo, da v Ameriki je to ful popularno, da to ful gre, sicer pa naše tega ni, ampak je pa za poskusiti. In na ta način je pa ta ideja rasla in smo tudi pa razvijali vse skupaj, da je prišla enkrat do te stopnje, da smo pa zalaufali zadevo. Kaj pa, ti strižeš samo pse ali imaš izkušnje tudi, a ti pripela kakve druge živali še kdaj? Ja, pripelajo če dalje več je mačk, okay. Z dolgodlakih načeloma, tudi kakva kratko dlaka se znajde na seznamu, drugače pa večinoma dolgodlake. Imeli smo že tudi kakega zajčka vmes. Aha, okej. Okay. A prav pravi se zajčka strižite? Ja, v bistvu je bil kraljevi mali pritlikavi zajček, okay. Niti ne vem več, kako se jim točno reče, a ne, ki je imel levjo grivo. A ne. In v bistvu ta griva se mu je tako od kuškom gledala v zadnji, zašli sem ful spetlala. Tako da je bilo v bistvu tisto treba rešiti. Yeah. Zdaj, zajček, glodalec, pes, mačka, to so čist različne zadeve, ja, vrste in tudi se drugače obnašajo, tako da smo v bistvu mogli biti zelo previdni, da smo tiste vodle rešili, da nismo ranili, poškodovali. Yeah. Bil je pa zraven tudi dihur. Aha, okay. Ja. Dihur je bil tudi zraven, njemu smo pa tudi krempeljčke porezali, aha. Pa ga v bistvu tudi skupali, ki je bil že vajen odprej. Prej, ja. Ja, tudi da ni bilo problema, ampak je bil to kar en izziv, a ne, pač ja. Se lotiti kaj novega. Kako pa res v tem primeru, ne vem, če kak problematični pes ali pa pes, ko se ne kopa rad, kako pol to rešujete? Ja, zdaj na začetku sem imela dostkrat kar težave s tem, zato ker sem jaz imela v sebi ti strah, a ne, in posledično je tudi kuža čutil ta moj strah, yeah. A ne, mojo nesigurnost. A ne. In pa z vsem tem letjem izkušenj in dela z takšnimi in drugačnimi se enostavno naučiš refleksno, nagonsko obnašati drugače. Če tudi imaš prisoten še vedno nekak strah, yeah. Se naučiš to obvladati in ne pokazati tega psu. A ne. Načeloma nisem še imela težav s tem, da bi me kak kuža ugriznil, okay, cool. Razen kaka mala praskica, prej, ki, ne, yeah. Ker se pred tem dosti zaščitim, zdaj, če poznam kuška, da bi bil nagnjen temu strahu, pa posledično, da je sposoben ugriza, a ne, yeah. Se zaščitim na tak način, da prvo poskusim z nagobčnikom, okay. V določenih predeljih, ki ponovadi so bolj najbolj tačke problematične, okay. A ne, tedi dam potem nagobčnik, da ni nagobčnik cel čas gor. Ja, ja, ja. Kadar je pa gre res za hud strah, pa hudo agresijo, bom pa rekla, pa tudi lastnike prosim, da so zraven, da ja. Pač vidijo, zakaj se dogaja, ne, da ga pomirijo, da ga pač primejo. Da ga primejo. Pomiriti se ga ne da. Ok, dobro, dobro. Ej, hvala za tale uvod. Zdaj smo predlagali, da mi nekaj začnemo. Danes je z nama Zara, to je moj kužek. In par vprašanj mama. In prvo nas zanima kopanje. Kako pogosto psa kopati, pa kakaj je razlika zdaj, če je pes dolgo dlak ali pa kratko dlak? Ja, zdaj, jaz bom rekla pač iz svojih izkušenj, da za mene razlike praktično ni, a ne. Okay. Človek, ki si kupi kratkodlakega psa, misleč, da ta ne bo puščal dlake, se krepko moti, zato ker kratkodlaki psi za moje pojme še bolj puščajo dlako, okay. A ne.
Zdaj, dolgodlaki psi imajo pa tudi, nekateri pač imajo podlako, drugi je nimajo. Ne? Obojni pa potrebujejo nego, obojni potrebujejo krtačenje, kopanje in vse, kar spada zraven. Ne? Zdaj, kar se tiče pogostosti kopanja, bi rekla nekje z pravimi preparati za pse, ja. A ne, z šamponi za pse, nekje na 3 tedne. Aha. S tem, da naprimer, v mojem primeru, jaz sem alergik na dlako, ja. Imam zelo to težavo in ne prenašam tudi ne prahu in dlake in zdaj svojega psa naprimer, tudi dnevno operem, ampak aha. Samo z vodo. Okay. A ne. Tuk, da sperem ta prah, ne vem, okay. Od asfalta, od zemlje, od dežja, karkoli. Tako da z vodo v bistvu se mi niti ne zdi toliko sporno spirati, okay. Za šamponom pa nekje na 3 tedne, okay. A ne razen če sem jaz. Pol, kaj pa če jaz uporabljam neko milo, glineno, neko naravno, uh-huh. Mi da se enkrat na teden potem skupaj vam že to vredo ali bolj, že sam z vodo bi? Ne, jaz glinenega mila ne poznam, okay. Teh naravnih preparatov uporabljam eno in določeno kozmetiko, okay. Ki mi odgovarja glede na moje aktivnosti, ki jih imam, da tudi skrajšam čas sušenja pa vse. Zdaj, vrsto teh naravnih izdelkov, tako lahko se kupijo kjerkoli, ne, je pa težava s tem, da če bi prekomerno, ne vem, za moje pojme, tedensko, magar je to naravno, se spira njihov naravni sloj zaščitni. In v bistvu dlaka postane bolj krepasta, zgubi sijaj. In... Torej, na 3 tedne, Zara, si slišala? Na 3 tedne imamo zdaj. Ja, pač z izjemoma, če se povala, ki pač ne moreš drugi. Okay, razumem. Kaj pa šamponi dejansko se lahko uporabljajo, ne vem, tudi tisti, ko doma perejo šampon človeški za las, ali res je nujno, da so šamponi vedno pasi? V bistvu za pse se uporablja šampon, ki ima neutralen pH, mislim, da je nekaj okrog 7. Zdaj, naši so veliko bolj parfumirani, razni kemijski dodatki, ne vem, tudi za blond lase, ne, na pesu, na belmu pesu to ne bo funkcionirala, ne. Je škodljivo, a ne, in ravno tudi, prav šampon za psa kupi. Tako, formula, ki ustreza pasji dlaki in predvsem koži, a ne. Ok, kaj pa glede česanja, pa krtačenja? Malo še tem vidim, da imaš tu vse pripomočke, če nam boš malo povedla, kako je zbirati, kako uporabiti, kako pogosto česati, na kak način. Ne, Zara, ti si lahko pa model. Kaj jaz bi rekla, model? Da v bistvu tisti, ko vsak lasnik kuška, bi mogel že, preden si pasmo določeno pripelje domov, narediti domačo nalogo in raziskati, kak tip dlake bo ta kuža imel. Okay. In tudi na podlagi tega potem ustrezno kupiti, ne? Zato ker naprimer kratkodlaki, ne vem, ptičar ne bo potreboval glavnika z dolgim krtačem, ali? Medtem pa, ko dolgodlaki pes brez podlake ne bo potreboval mogoče takalega za podlako izčesavati ali pa terminatorja, trimerja, a ne? Tudi, ne vem, kratkodlake, naprimer, je zelo primerna ta legumesta krtača, ker simulira z masažo, s krožnimi gibi, se lepo ta dlaka odpade dol, a ne, medtem ko dolgo dlako ne moreš s tem, a ne, ker bi ga... A to je zdaj dolga dlaka, kratka? Ja, bo dolga dlaka. Bo dlaka, zdaj še nije, ne? Ja, ona je še mladiček in v bistvu se že vidi, da je bo ta podlaka odpadala, ne, tako da jaz kaj bi za njo pa jaz rabila v bistvu? Vsekakor bi priporočala glavnik, eno tako krtačo, ježek se temu reče, pa tudi mogoče za pod dlako ven spravljati. Aha, kako se pa to uporablja? To se v bistvu temu reče King Coat, nimam ne slovenskega prevoda. To v bistvu je fajn za tega, ker pod dlako ven spravljam. Vedno se češe v smeri, rasti dlak in tam, kjer je najbolj pogosto, bo tudi največ ven spravljam. Zdaj je kratka, kratka, tak da ne gre ven, ampak za mladičke bo pa vsekakor prav tale ježek, s katerim se povrh počeše dlaka, na koncu se pa še z glavnikom gre lepo vse do kože, da se čuti, da ni kakih vozljev spoh okrog ušesov pa ritke, a ne, tam se zelo rado vozla. Koliko pogosto se pa naprimer pol časa kuška? Ja, jaz bi rekla, da vsak odgovorni lasnik bi mogel si 2 minute na dan vzeti, kaj že od majhnega, da se kuža navadi, te rutine. Da v bistvu polje obema, tudi, tako obema, to nikoli ne bi smel biti problem. In zdaj, z česanjem se tudi veliko umazanije in praha dol spravi in posledično do tega tudi ni treba tako pogosto kopati.
Torej, zdaj vsak dan si slišala, mi da se pa je dvakrat na teden, zdaj bomo vsak dan. Zdaj, ker ima kratko dlako, je drugače. In še ne te panike, ja, koliko bo pa. Ko bo pa ta dlaka se zamenjala, ne, okay. Ker ona je še mladič, se bo čez nekaj časa ta dlaka zamenjala in bo postala drugačna. Takrat bo pa treba to bolj redno in dovzetno se vzeti čas pa v čas, zmeti, ja, pa rutino ustvariti, da postane prijetno. Ja, kaj pa glede striženja, koliko pogosto pa bi priporočala striženje za kuške? Zdaj spet odvisno, a ne, od pasme, ja. Pa predvsem od tega, kaj lesniki želijo. Okay. A ne. Zmotno je prepričanje, da pes z kratko dlako mu bo manj vroče. A ne. V bistvu vsaka dlaka ima neko funkcijo na določeni pasmi, ali to hlajenje poletje ali pa to gretje po zimi. A ne. In zdaj jaz bi rekla, najbolj primerno bi bilo česanje, a ne, okay. Cel čas pa osnovna nega, zdaj v primeru, ko pa pač ljudje to zanemarjajo in ostanejo vozni, se pa to pač reši. Aha, torej to ne pomeni, da če ima pes dolgo dlako, da bo bolj v bistvu vroče, ko pač ima kratko? Ne pomeni, aha, cool. Ne. V bistvu bi mu bilo bolj vroče, če bi imel dolgo dlako in bi vso to podlako, ki ja. Bi jo načeloma mogel spomladi pa jeseni ven dati, to noter ostane, torej, takrat, je bolje, takrat koža ne diha, a ne, ja. In takrat nastane to. Zdaj pa spet odvisno od lastnikov. Ja. Torej moramo biti odgovorni in česati kuške vsak dan. Ja? Ah, ti si se že kar ulegla. Kaj pa glede ušeskov pa krempeljškov, da še malo te, mogoče ja. Z tega dodatnemo? To je tudi zadeva, ki spada k negi, v bistvu to ta rutina, a ne zraven k česanju, bi se naj vsaj enkrat na teden pregledalo ušesno votlino, ja. A ne. Zdaj nikoli, vkolikor bi se pokazalo, da ja. Kakšna umazanija se ja. To nežno z vatico umije, okay. Tudi kak preparat, kak tonik za ušesi, čistanje ušesov masla, se notrna kaplja, zmasira, kuža se strese in potem se to obriše. Aha, okay. Morate pa pregledovati ušesa predvsem zato, da bi videli morebitne spremembe v ušesu. Okay. Če bi bilo uho pordeno, če bi bilo masla preveč, če bi bilo to črno, okay. Ali pa če bi celo smrdelo, lahko nakaže na kakršnokoli vnetje okay. In takrat pa se priporoča obisk veterinarja. Okay. Drugač pa kuški, ki imajo ušesa dol in dosti poraščena, je treba tudi paziti, da ni ta notranji del ušesa, se pravi ta votlina, preveč poraščena z dlakim. Takim tudi lastnikom priporočam, da že od majhnega navadijo kuško mal pa pomal čist nežno odsufati ven, preden ni preveč, ker kolikor to nastane velika kepa, je treba tudi to veterinarsko, včasih ne gre enostavno drugač. To bi rekla za ušesa, za nohtke. Bi rekla, da veliko lahko nadimo s krajšanjem krempljem že sami doma, brez da spoh se jih dotaknemo. Ampak enostavno ne vem, mogoče kuška navadimo, da lovi določene igrače in jih vi mečete, ne vem, 5 minut na dan po kakej grobi površini, se pravi po asfaltu, po makadamu. Tok, ko se kuža zaganja za tisto žogo, si pa avtomatsko tudi krempil in krajšal svoje nohte. Zdaj, če kuža tega ne počne, tako, če kuža tega ne počne, pa pač enostavno si lahko kupite ali kake pripomočke, kleščeke, s katerimi seveda morate biti previdni, da se ne odreže preveč. Jaz kar te prepravljaš. Ja, lahko. V drugem primeru pa tudi kako navadno pico, jaz tole kupim v navadnim drugeriji za tiste plastične nohte, umetne, ki je malo bolj groba, šmirgli papir. In v bistvu že tudi kuška navajate na to, da se mu prime blazinica in da mu je to udobno in mu krempelj spilite do te mere, da ko ona bo stala, bo jo krempli v zraku, ne pa na tleh. Aha, torej da ste mislili, ko jo mora pili. Ja, v bistvu bom kar pokazala, če se bo videlo. Kuža, ko stoji naravnost, ne bi imel kremplje na tleh, ampak v zraku. V zraku. Ona jih ima zdaj še malo v zraku, to pomeni, da bi tudi tale list papirja lahko šel skozi. Aha, tako misliš, razumem. Ja, da niso na tleh. Da niso na tleh, da ne kremplje. Tako. Cool. Teda to lahko sami naredite s tem, da tele petek nohte, ki je tu treba gledati, ti radi zrastejo predolgo, če se jih ne krajša. Aha, to. Vsekakor
boš manj, večkrat po manj odreza, če imate škarice, kot kar enkrat preveč. Ne bo pa nič hudo, razen če bo te res preveč. Ja, ja. To si ponovadi lastniki bojijo vas strišti. No? Ja, probajo enkrat, brez da bi se prej posvetovali in potem poškodujejo in v bistvu se oni bolj ustrašijo, kot kar psi. Pes načeloma pozabi, če tega ne podoživljamo prevečkrat. Ja, ja, ne? Nekateri sploh ne čutijo, da je karkoli bilo, drugi pa spet občutljivo poreagirajo pri naslednjem. Ampak se se da rešiti. Ja, kaj pa tiste, se jeziš? Kaj pa zglede zobk pa tega? Ja, ravno to sem tudi želela, zdaj opomniče. Tudi zobki so, tako pri ljudeh, a ne, bi bilo treba jih vsakodnevno čistiti. A ne. Okay. Zdaj ljudje pač, ki ne počnejo tega, se koristijo raznih teh preparatov, od kosti, so, pa ja, prahov, pa teh denta palčk, a ne, oziroma v slabšem primeru, kadar pride že potem do kake paradontoze ali pa drugih zobnih obolenj, takrat pol pač morajo veterinari posredovati, da to učistijo ta zobni kamen. Jaz bi rekla, da če se mladička od majhnega navadi, se mu lahko čisti že čist navadno ali na prsnikom, ki se kupijo v trgovini za pse, ali pa kar znavadno tetrapleničko si na prsnik narediš in v bistvu najprej navajaš sam na vod, sam na to, da se sploh kaj dogaja v zobkih. Ja. Potem kasneje dodaš še kako zobno pasto, nikakor ne človeške, ker je drugačna. Okay. Trgovini za živali na veterini lahko se vedno kupijo take paste, ki imajo tudi okus po kake meso in je to po njim vsekakor bolj prijetno opravilo in pa na dolgi rok malo boljš. Okay. Kul, cool, vidiš, to imamo še. Ej, sem že parka smaš, kako ono imamo še kar na prstah. Ja, na prstnik. Ta gumijast v bistvu je. Pa to vredo, ne rabiš čitka. Ne, lahko je guma, ja. Okay. Tudi take igrače, to sem še hotela reči, tudi kake igrače, take gumijaste obstajajo, ki so tako zvišljive, v bistvu skoraj tako kot tale ježe, ne? In s tem si v bistvu... Si ful puče zraven. Si čistijo zraven. Ni pa to nadomestilo za to, a ne? Ja, to delno lahko oblaži. Ampak tisti psi, ki so bolj nagnjeni, v bistvu tudi trda hrana, veliko pripomore temu, da se kuški je, ne vem, večinoma brikete, a ne, takrat si zobi zraven čistijo. Aha, okay. V primeru, da pa je bolj mehko hrano ali pa tu pa tam tudi kaj iz mize dajo, ljudje radi, takrat se pa ta gniloba začne bistveno hitreje nabirati, a ne, tudi v dveh, treh dneh je že vidna lahka razlika. Cool. Kaj pa zdaj sezona klopov se začenja, kaj pa tukaj kak na svet, v bistvu je kak klopo odstraniti, kaj narediti, če ima klope, pa mogoče tudi bohe so taka stvar, kot pa psi ne znajo pogosto. Bom kar z bohami začela. Ne? Bohe v bistvu so skozi celo leto, ne? Zmotno je prepričanje, da zdaj, ko je pa niso pomlad... Niso samo v zimi? Ne. Mislim, samo po leti pa. Ne. Ne, bohe v bistvu zdržijo lahko več kot pol leta v tekstilu noter, kjer se koža zadržuje, odložijo svoje jajčice oziroma hibernirajo, bom rekla, a ne? In potem, ko najdejo gostitelja, bojo skočili na njega. Zdaj, če ta gostitelj v tem primeru pes in ima določeno zaščito, bojo še vedno tam počakali, koliko vi že to ne bote prerazčistili, pa razkužili prostor, kjer bi te bohe naj bile, a ne. Najbolj preventivno je, da se pač kuška zaščiti s kakimi preparati. Tableta polno. Od tega, mislim, tega zdaj že zelo veliko na trgu, ne, od ovratnic do ampulc. Po drugi strani se nekateri koristijo tudi kakih tih frekvenčnih obeskov. To imam jaz, ja. Dobro deluje. Ja, ali pa tudi, kaj sem še hotela reči, naravnih preparatov sprejev. Ja, sprejev potem. Zdaj, jaz načeloma prisegam na ovratnico in to je to, a ne. Zgodi se tudi, na primer, da ljudje pozabijo na zaščito, potem pa pridejo k frizerju, pa grejo domov, pa kličajo, jaz smo pa bohe pri vas dobili, a ne? A je to možno? In jaz vedno rečem, je možno in prašam, kdaj ste zaščitili nazadnje, pa rečejo, ja, ne vem, 4 mesece nazaj, ne? Pač je možno. Lahko je pri nas dobi, lahko je dobi samo, ko se sprehodi mimo, potravi, bohe so vse posod, a ne? In če res nismo dovzetni, lahko dobimo leglo, v hišo, stanovanje, noter in imamo lahko res, mislim, jaz se jih bojim. Boh je tako, da to zaščititi s tem. Drugač pa, kar se tiče klopov, bom pa enako rekla, ti so res bolj spomladi in poleti, a ne, in tudi v jesenskim času mi še lahko najdemo.
Preventiva bo vsekakor pomagala, če pa tu pa tam še vse en kak zaide, pa priporočam tele hakeljčke, mislim, to je za mene najboljša zadeva. Aha, to je za klopen, ja, si ti pregrizla. V bistvu ni pinceta, s pinceto jaz osebno ful težje ven dobim klopa, ker preden odmaknem dlako in se klop v bistvu aktivira in se še bolj zarine noter, obstaja večja možnost, da ostane glava not. S temlem ga pa dejansko samo zahakljaš in obrneš v smeri urnega kazalca in ven skoči z glavo v red. In je postopek zelo neboleč in zelo učinkovit. Ki ga to kupiš? Pa mislim, da imajo na veterini in vseh pet šopih bi mogli želiti za to. Vsekakor pa psi lahko tudi dobijo bolezni od klopov, in tudi za ljubov lahko dobijo kako bolezen kožno, tako da preporočam zaščito in redno pregledovanje, da se to odstrani. No pa le, za konč nam pa povej, kje vse pripomočke priporočaš, da imamo lastniki psov doma? Kje so tiste nujne stvari, ki jih rabimo? Kar se tiče nege? Ja, tako. Kar se tiče nege, bi rekla vsekakor odvisno, zdaj spet dolga, kratka, kaka pilca za nohte, vatica za ušese, nikoli ušese ne smete s palčko, ker lahko poškodujete bobnič, kuža se lahko straši. Zdaj za dolgo dlako bi rekla krtačo z dolgimi ščetinami, ježek krtačo in v bistvu glavnik z dolgimi ščetinami, s katerim lahko res razčešete vse. Za kuške s pod dlako, tale King Coat, zelo koristno zadeva. Ne, v bistvu zelo težko. Jaz vedno probam na sebi, preden grem na kuška in v bistvu parkrat po istem mestu vlečem, ravno zato, da vidim, koliko mi bo poškodovalo mene, tako da potem vem približno, kak pritisk uporabiti na psu, da ga ne poškodujem mu kože. Tole je pa tudi za bolj kratko dlako ali pa za mačke, je pa furminator oziroma neke vrste trimer, ki prav tako tole nežno pod dlako izčesuje ven. Vidim. Tudi puhec. Obvezno prema je tudi kako kleščeki, tole za klope, v bistvu cel čas zraven zamet. Tale gumijasta krtača je pa res bolj namenjena za kratko dlake pse, ne vem, kake goniče ali pa Jack Russell Terrier, naprimer, dosti kratka dlaka, s tem ga lahko praktično kopaš in tudi potem češeš in masiraš in spravljaš to pod lako ven. To je to, pa imamo pol glavne pripomočke. Ja. Ful hvala, še hočeš kaj dodati? Ja, bi povedala to, da bi želela, da vsak lastnik se odloči za svojega kuška preudarno in predvsem odgovorno in da naj tudi raziščejo prej, kake vrste psa je, oziroma da bo ustrezal njihovi družini in njihovem načinu življenja. Prav tako naj se pripravijo predčasno na to, kaj dobijo domov, kar se tiče nege, da bo potem funkcioniralo. Zato, ker konec koncu kuža bo z vami živel naslednjih 10-15 let in bi bilo škoda, da se mu karkoli zameri ali pa da se ga uničuje zaradi neznanja. Ja, bomo se izobrazili. Ful hvala za vse te informacije, jaz sem se kar nekaj novih stvari naučila. Zdaj, mogoče sem nam pove za konc, kje te lahko najdejo tvoje salončke, kje vam te lahko kontaktirajo? Ja, mi smo iz Velenja, na veterinarski postaji Velenja imamo en stacionarni salon, drugače imamo pa še mobilno enoto, mobilni pasji salon, ki pa zajema celo Koroško in Savinjsko regijo, tudi Celjsko kotlino deloma. Številke so na internetu, pipa.si, lahko si pregledate tudi Facebook in Instagram. Objavljamo tudi redne naše lepe in manj lepe zadeve. Ful hvala za te informacije in hvala, ki si bila moja gostja in se vidimo prihodič. Hvala. Čau!